Pozdravljeni. Danes bomo spregovorili o feminizmu. Feminizem združuje več političnih teorij. V grobem pa lahko rečemo, da skuša zmanjšati oziroma izničiti razlike med spoloma. Feminizem se opira na neutralno opredelitev družbenih spolov. Skuša torej ustvariti družbo, ki žensko postavlja na enako mesto kot moškega. Pogosto se s feminizmom povezuje izraz emancipacija. Emancipacija pomeni boj za enakopravnost. Boj za enak družbeno-pravni položaj, znotraj katerega pa ženska še vedno ohranja ženskost. Feminizem stopnjuje žensko osamosvojitev s tem, ko zahteva, da naj bo ženska enako obravnavana v zasebnem kot tudi v javnem življenju. To pomeni, da bi bilo potrebno opustiti različno vzgojo za dekleta in dečke že doma ali v šoli. Ne zadostuje le to, da se borimo za enako visoke plače in položaje kasneje v življenju. Feminizem zahteva ponovno razdelitev hišnih opravil, zahteva drugačen pogled na starševstvo. Tu ne govorimo le o pravici do splava in nasiljem nad žensko. Predrugačiti je potrebno celoten pogled na moškega in žensko. Danes se zdi, da smo ženske dosegle enakopravnost. Srečujemo se na vodilnih mestih in imamo volilno pravico. Že v trenutku, ko primerjamo plačo ženske in moškega na istem položaju, pogosto vidimo, da so razlike še kako očitne. Pogosti očitki feminizmu se vzpostavljajo znotraj biološkega pogleda. Ženska in moški se razlikujeta po konstituciji, po fizični moči, celo po možganih. Ženska še vedno simbolizira skrb in odgovornost. Je tista, ki rojeva in vzgaja otroke. In morda prav tu tiči problem. Ženska danes opravlja dvojno delo. Skrbi za dom in družino, hkrati pa ima kariero. Ker velja, da bo ženska tista, ki bo na porodniški in posledično tudi tista, ki bo večkrat na bolniški in pripada nižja plača. Ženske se tako danes pogosto odrekajo družini in se odločajo le še za kariero. Ne glede na učinkovitost in dejstvo, da ima ženska na primer boljše komunikacijske sposobnosti kot pripadniki moškega spola, pa bodo še vedno slednji tisti, ki bodo predstavljali večino na visokih položajih in prejemali višje plače. Še več. Določena delovna mesta so še vedno rezervirana le za pripadnike moškega spola. Ženske smo bile dolga leta izključene iz političnega okolja. Delovna mesta so vzpostavljali moški in jih prilagodili svojim željam, sebi vprit. Danes je zato zelo pomembno, da se ne pozabi na to, da se stvari še vedno niso postavile na svoje mesto. Ne gre za to, da ženske nismo dosegle dovolj. Dosegle smo nemogoče. Zadale smo si dvojno delo brez zaščite in varnosti. Potrebno je najti način, ki bo združeval vzgojo otrok in zaposlitve, kar je še kako izvedljivo. Tu lahko dosežemo s plačanim gospodinjskim delom, rojevanje otrok je potrebno ločiti od vzgoje otrok, prilagoditi šolski sistem in ženske močneje povezati s trgom dela. A kot vse, je potrebno najprej spremeniti sam pogled na dejanske in domnevne razlike med spoloma. Potrebno se je otresti tradicionalnega razmišljanja, ki več kot očitno v današnji družbi nikomor več ne služi. Ali kot je dejala Simone de Beauvoir, ženska se ne rodiš, ženska postaneš. Pa srečno.